kot vidite, tukaj je bilo smučišče na ena in druga stran. Tam so bile v bistvu bolj tekmovalne proge, so predvsem sindikati pripravljali za svoje firme tekmovanja, pa tudi smučarski klub Krško je obstajal. Zdaj ne vem, ali še obstaja, ne. Vem pa, da so tukaj trenirali. Tukaj gor je bil pa štart pri Koči. Tako da je bilo res obludno, polno tole smučišče. Poleg glavnega sta bili na planini še dve pomožni smučišči. Žal je res to vse propadlo šlo. Gre v pozabo bo čas, edino tej drugovi spomenik, ta vlečenca še stoji. Ta smučišče žal sameva že 15 pa še več let, ne. Žal je do tega pršel zaradi in pomankanje snega, predvsem pa zaradi posameznikov, ki niso hoteli takrat sodelovati pri projektu, ki ga je občina pripravila. Takrat je bil projekt pripravljen za zimsko-letni rekreacijski center, ampak žal je vse šlo v pozabo oziroma v arhiv, tako da ta projekt nekje še stoji. Na planini se pa ne dogaja nič danes. Barbič se spominja časa, ko se je smučišče še gradilo. Bil sem pri testiranju same vlečenče, takrat slučajno zran smo se smučali tukaj na planini in je bilo prav zanimivo, veselo in ker smo pričakovali, da bo tudi kraj s tem se razvijal, pa tudi mi bomo imeli bliz smučišče, ker bili smo takrat mladi, smo bili navdušeni, smo rad smučali, tako da je bilo prav prijetno za tiste čase, da se je to zgradil, sploh pa za naš kraj. To je bilo nekaj leta 1989, glih, ko sem z vojske prišel. Takrat se je tudi prvič zavrtela žičnica. Takrat se testirali to vlečnico, takrat je bilo v bistvu zgrajena, to so zgradile predvsem tovarne, ki so takrat delovali v občini Krško. Jaz se še spomnim v svoji firmi, kako so zgradili oziroma kako so pomagali to graditi in sodelovati pri tem in tudi pri samem upravljanju je veliko bilo z naše tovarne, to je z Vipa, pa takrat je bil še Đuro Salaj. Tudi tisti prvi ratrak se spomnim, ko so naredili iz starega Fergusona, Ferguson 60 je bil tisti poskusni ratrak, ko so ga gosence gor namontirali. Kar nekaj časa je bil test, ampak ni bil najbolj uspešen. V tistem času so smučarski navdušenci postavili tudi gostinsko kočo. Po zim je to bilo kar odprto, je bilo kar pestro, tukaj dogajanje, tukaj je bilo smučišče oziroma prekrišče, tudi polno avtomobilov. Bilo kar pestro, res zanimivo, gostinska ponudba je bila tukaj gor. Veselo je bilo, ne? Tukaj so prihajali tudi prek meje. Prej je bila še od začetka, prvo leto je bila še Jugoslavija, tako da ni bilo problem. Pa se je tukaj meja postavila. Tako da nekaj let so tudi prihajali, bilo je živo, no, predvsem je bilo živo. Bilo je pa to, ne, tukaj je bilo tudi nočno smučišče, tako da če si bil dopoldne v službi, si lahko šel zvečer se par uric nasmučati in si jemo dosti smuke za tist dan, tako da je bilo prav prijetno takrat. Želja po obuditvi smučišča oziroma vzpostavitvi letno-zimskega rekreacijskega centra, ki se v preteklosti ni uresničila, še vedno ostaja. Rad pa vidi se to tukaj naprej nekaj začel razvijati, da bi se nekaj zgodilo, da bi se res en tak center, zimsko-leten rekreacijski center, da bi to zaživeli, da bi sami kraj tudi s tem zaživeli, pa tukaj delna mesta se bi tukaj odprla, ker tukaj je levite, lep razgled, svež zrak, lepa narava, tako da bližina mest, da so vsi pogoji, da bi se lahko tukaj nekaj dal narediti. No. Planina je s svojimi 678 metri nadmorske višine prav tako priljubljena točka pohodnikov in ostalih ljubiteljev narave. Tukaj imamo pohodne poti iz doline, iz podbočja, označene. Vsak let organiziramo tudi prvomajski pohod, razen lani, vemo, zaradi korona virusa. Je pa tudi kolesarska pot gor, tako da tudi kolesari dosti pridejo gor. Tako da je smiselno, kaj res narediti v prihodnje za te rekreativce, pohodnike in pa za same krajane oziroma meščane, ki bi prihajali v to naravo našo, pa naš kraj.